Moram priznati, da mi je prav čudno, tako brez inštrumenta, zdaj tu stati. Zdaj, jaz imam čutek, da lahko govorim za eno uro, pa vem, da ni tako temu. Skratka, jaz sem pripravil enih par alinej. Kot je kolega povedal, ne, delam na Radiu Maribor in veliko tega, bi rekel, glasbenega ustvarjanja v Sloveniji spremljam. Ne. In mogoče bi vam prijazno namignil na stvari, na katere morate biti pozorni kot glasbeniki, kot promotori glasbe. Zdaj vemo, da v Sloveniji je takšna scena, da nimamo neke blazne mašinerije zadaj. Ne. V bistvu glasbeniki bolj ko ne delajo vse sami. Ne. Že velika sreča je, če imaš dobrega PR-ovca ali pa dobrega bookerja. Ne. V bistvu so v Sloveniji lahko na prste preštejemo. Tako da se vsak glasbenik nekako tudi sam po svoje znajde. Začel bi mogoče samo s tem, da večkrat smo ugotovili na radiju hecne stvari, da informacije o samih skladbah. Ne. Velikokrat dobimo skladbo na naš mail Radija Maribor, ne. In ker so sedaj v tem svetu tako pomembni všečki in ogledi, se zgodi, da skladba nima mail nima zraven priponke. Ne. Tako da potem dobimo mail, na primer, imam novo skladbo, ima 100 tisoč ogledov, nimaš pa skladbe, da bi jo zavrtel. Torej, zelo dobro je, če se da v mail kakšna priponka ali kakšna datoteka, da lahko mi downloadamo. Potem zelo pomembna informacija tudi glede Sazasa in glede vseh teh stvari je to, da se striktno napišejo avtorji. Ne. Mi velikokrat na Radiu Maribor, ker smo dolžni kot nacionalka upoštevati oziroma zapisati avtorje, mi nekako delamo bazo tudi Sazasu na ta način, ne, ne vede, ne. Lovimo potem izvajalce, torej avtore, kdo je sploh avtor skladb. Ne. To so zelo pomembne stvari, da stvari nekako štimajo in da so v nekem profesionalnem okviru, no, če temu tako rečemo. Posnetek, kaj je sedaj kvaliteten posnetek? Jaz sem zelo, zelo vesel, da slovenska glasba v zadnjih 10 letih veliko, veliko dela na sami produkciji in to se tudi seveda tudi sliši. Je pa res, da po drugi strani imamo tako dvojno igro, imamo bende, ki veliko vlagajo v svoje projekte, v svojo glasbo, s tem so tudi posnetki malo boljši, so boljši masteri, imamo pa veliko zasedb, ki nekako delajo doma s svojimi računalniki in to so mogoče malo slabši, ampak nič ni s tem narobe, bom povedal potem kasneje še. Mogoče še to na začetku, kako predstaviti skladbo. Ne, zgodila se mi ena anekdota pred parimi leti, ne bom povedal izvajalca, ko je prišel torej PR-ovec tega izvajalca k meni na sestanek, da ima dotični izvajalec odlično skladbo, vendar jaz te skladbe nisem dobil. Ne. On je prišel en dan prej meni povedati, kak je super skladba, skratka brez skladbe. No, to so bile take štosne zadeve, kot nek, da bi to malo nahajpal. Skratka, ko smo potem dobili skladbo, je tisti PR-ovec bil boljši, kot je bila sama skladba, tako tu treba včasih malo mogoče paziti. Kaj pomeni kvaliteta? Kvaliteta posnetka bi mogoče kakšen producent potem povedal, ampak jaz vedno pravim, v Sloveniji na radiju, bom rekel, se kvaliteta samega posnetka lahko oprosti, če je sama skladba izvirna. Ne, mi takoj zagrabimo skladbo, ki je nekako drugačna. In če je skladba drugačna, nekako pozabiš, da mogoče ni najbolj vrhunska izvedba, da ni master stal 1000 evrov, ampak ga je en pubec sam doma na kompu naredil in je to vseeno ok. Ne. Tako da mladim sploh izvajalcem bi polagal, res in tudi na intervjujih večkrat povem, delati na sebi, kaj te veseli, torej kaj je tisti tvoj, kaj bi sploh rad povedal, tako kot jaz danes tu se sprašujem, ko vas gledam, a sploh govorim, vas sploh zanima, a je sploh vredno česa, a je to prej veze, skratka, vedno prej se spraviš nekaj delati, je dobro imeti eno idejo, kaj želim povedati, ne, in tu bom zdaj povedal pa to glavno stvar, kar se dogaja sedaj že par let, veliko sklad dobivamo od slovenskih izvajalcev v angleščini. Zdaj, to je tako, ko dobimo mi skladbo od slovenskega izvajalca v angleščini, je nevede, pade ta izvajalec v ta velik bazen
torej, če lahko rečem, ameriške oziroma tuje produkcije. Ne? In zdaj, če to je en tak rokovski komad, pade v nek bazen, zdaj bom na pamet rekel Kings of Leon. Mi vemo, da so to bendi, ki so pač imajo zade toliko suporta in so te stvari toliko zveneče bolj, ne, da v bistvu je škoda, v bistvu, ker se mi večkrat zgodi, naprimer, da so skladbe odlične, so odlične melodije, ampak dejansko mi preferiramo sploh radi nacionalnega pomena, torej materni jezik. Mislim, da tu je en premik, tudi teksti so se začeli pisati, bi rekel, bolj smiselni, boljši in tu je eno, bi rekel, eno polje, tu so sploh, imamo tu Sixpack Čakurja. Jaz vedno trdim, da so reperi tisti, ki nekako držijo to slovenščino na sceni, ne, dejansko, ne, v bistvu se ukvarjate non-stop z rimami, z metaforami, z mogoče, jaz mogoče malo pogrešam to pred sami pop glasbi, če lahko tako delimo rap pa pop, naprimer, ker je vse pop nekako, ne, ampak dajte delati v slovenščini, ne, slovenščina je en krasen jezik, imamo dvojino, imamo, mislim, celo zgodovino krasnih pesnikov in ne vem, zakaj bi v Sloveniji delal v angleščini. Drugo je, če ti greš potem seveda turnejo delati, ne vem, v Anglijo, razumem, ne, da moraš imeti potem v angleščini. Trendi, kaj so trendi? Ne, sem da pogledam na uro, dolgi sem že. Trendi, večkrat se mi zgodi, da dobim kakšen mail, pa tak mi napišejo, pa rečejo, veš, to pa zdaj zveni kot najnovejši komad, pa rečem zdaj na pamet, kaj sem, Lady Gaga, ajde. Tu je seveda imam nek zadržek, ne? Spet smo pri tej izvirnosti. Ne? Ko umetnik oziroma glasbenik začne slediti trendom, ko ga skuži trend, ponavadi si že zadaj. In spet smo tu, ne? Da v bistvu vemo, da en pop glasba je ena velika reciklaža, ne? Ampak vendarle bolj se ceni zopet izvirnost. Ne? Izvirnost, tvoj lasten podpis, ne? Se to je pri poeziji, pri literaturi, skratka, umetnik ali glasbenik, kakorkoli mu temu rečemo, mora imeti en podpis. Ko ti slišiš, ne vem, primer vam dam, jaz že prav vem, ko slišim na radiju komad, pa da mene teksti zelo zanimajo, pa mi je tak dober tekst, pa rečem, to je 100% napisal Mef, ne? Drago misle Mef, vsega verjetno si poznate, en največji hitmaker v Sloveniji, ne? Ampak dejansko, zakaj ga prepoznamo? Ker ima lastni podpis, on ima, on uporablja svoje metafore na nek način, ki jih pač noben drug ne zna, oziroma je to njegovo polje, kjer je on dober. O čem pisati? Tega vam sicer ne morem povedati, ker tudi jaz 99% ne vem, o čem bi pisal, preden začnem skladbo pisati. Je pa en tak mogoče majhen namik, ne? Živimo v časi, ki so zelo podobni tistim časom, ne vem, 60-ih, 70-ih, samo da niso tako romantični. Ne? Takrat je bila roža v laseh, pa si bil nekako, so bili drugi časi, polni upanja, sedaj mogoče ni temu tako, ampak veliko, veliko polje je teh mogoče protestnih skladb. Mi dobivamo vsebine, samih skladb se zelo ponavljajo, torej ljubezen, ne vem, neke te osebne izpovedi, ampak zelo malo skladb imamo dejansko teh, ki bi opisovali mogoče tudi stanje trenutnega tega sveta, tega, te Slovenije, naše ljube deželice, male, ne. Mogoče še to, Maja bo, založnik bo veliko več o tem povedala, priredbe. Vsak band začne s priredbo, razumljivo. Zopet smo pri tem, da je pa lahko to tudi en, bi rekel, ena past za avtorja, za izvajalca, za komponista, kakorkoli temu rečemo, za pevca, ko se začne en pevec ukvarjati samo s priredbami, nekako mi že psihološko ga primerjamo z največjimi hiti tega trenutno tega obdobja. Ne? In jaz na primer vedno polagam na srce kreativnim glasbenikom, bom rekel, ne iti v razne šove, ne iti v Slovenija ima talent, ne, mislim, iti, pojdi, če želiš, ampak kaj. Cela Slovenija te takrat gleda, ko poješ največje hite trenutno, ki so na Billboardu. In veste, kako težko je potem, ko se tak glasbenik odloči, da naredi svoj avtorski komad. Ne moreš ga narediti, ne moreš ti parirati, mislim, razen, če se ti res nekaj zgodi, ne vem, da ne, ampak dejansko ti si v neki podzavesti ljudem
oni pričakujejo od tebe, ki ima skladbo Look Like Alicia Keys ali pa Look Like, ne vem. In je zelo težko predreti to popkovino, prerezati to, da si ti sam svoj, da imaš, tako sem prej dejal, en svoj podpis. Tako da tu res polagam, jaz vsakemu glasbeniku mlademu rečem, čim več se zaprite se v klet, berite, gledajte dobre filme, poskušajte izhajati iz sebe. In to je največ, kar lahko umetnik naredi, če imaš to žilico, zato je to en tak lep hobi. Naprimer, jaz ful, meni je neka najlepša stvar, ko se meni zgodi, da napišem kakšen vers, pa da mi je celo všeč. Sem, ne vem, mi je to ena taka lepa stvar, ki me pač v življenju nekako dopolnjuje. Mogoče se samo to na koncu, intervjuji so zelo pomembna stvar. Ne, vam ne bo žal časa delati intervjujev. Ko predstavljate single, jaz imam eno, mislim, sploh ni ta diapazon glasbe, ampak naprimer lahko to povem javno, Jože potrebuješ očukov, ne bi rabil veliko, več nič narediti v življenju, ne? Tudi iz nekega finančnega vidika in tako naprej. Ampak ta človek še zdaj, ko izdajo skladbo Čuki, naprimer, ne, on gre na vsak slovenski radio, on se pelje zjutraj v avto in prije ob 10. zvečer domov. Ne? In to je en odnos do svojih stvari, moraš imeti, ampak zanimivo pa je to, da bolj ko so bendi oigrani, bolj ko so bendi uspešni, bolj se zavedajo tega. Ne? Naprimer, Dan D, Siddhartha, tudi meni se zgodi večkrat, ko imam kakšno mlado skupino, večkrat zamudijo na intervju. Ne? Jaz imam rezerviran studio točno punklik ob 12, on prije pa ob pol enih. Ne? Vlado Kreslin pride pol ure prej. Ne? Tokac pride pol ure prej. Siddhartha prije pol ure prej. In to je en ta profesionalni odnos, ki se ga zavedajo pač ti veliki. No? Zdaj pa sem mogoče že malo zateživ, ampak kaj vam naj rečem? Jaz menim še to mogoče. Veliko, Slovenija ima veliko dobre glasbe. Žal, veliko dobre glasbe tudi ne pride na radijske postaje. Tu pa apeliram, tu imate pa nacionalne radije. Če vas ne komercialne postaje mogoče ne upoštevajo, potrkate na naša vrata. Mi iščemo skladbe, ki so kvalitetne. Mi smo edini, torej na nacionalki, ki imamo glasbene urednike. Torej, ne ocenjujemo skladbe preko računalniškega sistema, ampak jih nekako poskušamo z svojim znanjem oceniti. Ne? In mislim, da je to ena taka prednost tudi za slovenske izvajalce, da pride do ljudi. Skratka, kaj vam ne rečem, čim več ustvarjanja, delajte na svojem zvoku, delajte na besedilih, pa delajte na tem, da se boste imeli vsi radi. No, to pa mislim, da je najbolj pomembno. Ne? Tako da, hvala lepa.